Eu sinto, sim, gostou. É. No, pera. Torej, ja, lahko rečem, da sem zasvojen s tem športom, ja. Ampak to je ena zdrava droga, bi rekel, športna droga. Tako da, če se le da, vsak dan grem jaz na kotalke. Roller je pač. Čez 300 dni je že kar močen, torej je že kar veliko število. No, moji so, lani sem bil 334-krat, 334 kotalkarskih dni sem naredil, pred lani 343. Bilo je tudi že več, no, ampak to jaz štejem, da je kar je preko 300 je res že dosti. Grem tudi v mokrem, ne glih, da dež pada, ker potem ne vidim, se mi očala pač rosijo, ampak ko je pa neha padati, pa me imam za to posebne kotalke tudi, ki... Ki, ok. Kakšne so posebne kotalke za dež? Za dež so posebne kotalke, da so stare, obrabljene. In da grejo bolj počasi. Dobro. Zdaj pa še